Biraš, pa povedo, no. In sicer, preda se župan se zmeril k majhino tročičko vrtcu v osnovni šoli, in sicer, da se upamo govoriti samo takrat, ko on ni prisoten, ko je odsoten, potem, ko pa si želimo, da bi bil gospod župan prisoten, da bi slišal te naše kritike, ga pa ni. Tako da jaz potem v prihodnje pričakujem, da ne bomo spet deležni takšnih in drugačnih hudih obtožb, kot smo pobrali v tiskanih medijih. Čeprav jaz se v teh obtožbah ne vidim, ker prvič, ko sem jaz razpravljal, je bil župan še kako prisoten, vse do je na pismo delo dol, drugič, naš prispevek smo objavili na spletni spravni strani in se nikoga ne bojimo, tako da vsak se ga lahko še enkrat pogleda. Zatem stojimo in to zagovarjamo in to je na nek način tudi izhodišče za razpravo o proračunu za leto 2019. Mi smo že pri proračunu za 2008 povedali, da stvari niso tako rožnate, kot se zdijo in da zdaj pa vidimo spet požaljeno župana in če se gremo eno demokracijo, potem mora biti dopuščeno, da se ta kritika pove tudi javno. Ker župan je jasno povedal, ne, zdaj je on županoval na štiri oči, če smem tako reči, ne, se pravi, da se mogo stvar čim bolj odstraniti iz javnosti, čim bolj potihano v teh stvarih debatira, ok. Mi smo se poskušali tudi z tega pristopa lotati, smo se... Ja, gospod Tonina, tako tam nekaj bilo, predlagam, da ko bo župan tukaj, da te stvari daš na videlo, pa to bi prosil, če se držiš čim bolj teme zdaj proračuna. Mislim, da bi bilo tako tudi fair, ne? Povedi, ja, smem razpraviti o proračunu? Lahko, sam mislim, da bi bilo prav, da bi bil župan zraven, če se... A smo ga prosili, pa ga ni bilo? Dajmo nadaljevati razpravo. Povejte, lahko damo še eno pauzo, da pa šel nazaj? Ne, nadaljujte, jaz imamo vse pooblastila, da lahko vodi se. No, sam potem pa ne morate me prekinjati, da ne govorim, ko bo župan, če ga pa ni. In da običajno, če imamo komu govor namenjen, počakamo, da pride oziroma, da je prisoten in ne vemo, zakaj je vzadno. Prosjačimo za takšne drugačne postavke, denar, sredstva, medtem ko denarja, zato vemo, da ga ni. Potem motorja kamniške občine ni tukaj noter, da bi nas poslušal, je karoserija, ni pa motorja, človeka, ki ima tudi biti motor, vizija tako razvoj. Ne želite, da se zmenilo, je ravno kar ponavljamo. Čakajte, mislim, gospod podžupan je pa to že presegal vsem, ne, tem pa vam povedal čisto domače. Mislim, a imamo zdaj tudi kakšen sistem, imamo zdaj ne smemo obene stvari več reči. Ali ono nekaj ne? Pogovarjamo ne o karoseriji. Povejte, kaj je to, zdaj mi pa vi mene razločite, kaj je to slabšavnega, če o nekom rečeš, da je motor razvoja kam nekako. Karoserija spremenil in to bili... Ja, mi smo, vsi tukaj smo karoserija, ker smo pa sestavni del tega, ki hoče noviti naprej, ampak brez motorja, ki bi to naprej potegnil, pa ne moramo reči, ali to hočem povedati. V prispodobi budem gospod podžupan. Kolikrat sem dodal, da se prekine? Šesti, sedmič? Jaz imam tega enkrat že polkno kufa. Po domače povedam, da koalicija, ki sedi na tej strani, predvsem ta del gor, kar naprej vodi razne takšne drugačne obtožbe na opozicijo. Mi tukaj nismo faktor, nas je devet, vi ste na oblast, vi ste dobili mandat voljivcev. Vi se morate dol vsest pa rečite, iz Tuhinjsko dolino hočemo to narediti, iz Kamniško Bistrico to, iz Užino delam občine to, iz centrum to, iz, ne vem, iz športa, iz kulturo, vse to. Ne pa, da zdaj tukaj poslušam, vsak bi neki red, vsak bi neki hotel, ni pa recimo enega tistega osrednje ideje, kaj si želite. In to pa tukaj se na nas spravljate, kot da smo mi, in pišete v Kamniškem občanju, kot da smo mi glavni problem, da zaviramo razvoj in ne vem, kaj še vse počnemo. Vi lahko naredite brez nas, kar počne. Če imate vi čisto vez, sprejmete, kar želite. Nas tukaj 8 se lahko, kukaj se zdaj postavljamo na trpanico, pa ne moramo nič doseči. In nekajte enkrat iz tam. Posedite se dol, pripravite programe, pripravite projekte, pripravite proračun, pa začnite delati. Ne pa, da se ukvarjate z nami, ki smo tukaj brez predmetni in nepomembni. In za zaključek bom sad to rekel še. 100% sem, da tukaj je razprava danes v prazno.
noben ne bo nič dosegel. Jaz lahko rečem, ok, jaz si želim za Mrliško Vesto Kin, jaz si želim za povezovalno cesto, Mrliška Vesta, regionalna cesta, jaz si želim Gardarobo, jaz vse želim. Ampak če pa ni tistega, ki bi te moje želje uresničil, si pa ne more nič pomagati. To bom pa, bomo lahko samo dosegli, če bomo začeli enkrat načrtno delati, ne pa danes na jutro. In župan je na začetku svojega mandata tamne za bivšo govornico izrekel nekatere besede, ki se jih lahko gledate na naši spletni strani, in sicer je rekel, ne glede na to, kakšen je bil rezultat v kakšni krajevni skupnosti, to name ne bo imelo vpliva. Poglejte si krajevno skupnost, smo tretji svet v primerjavi z celotno občino. In če bomo tako naprej delali, da sem v zgubu, v zaupanje, da se bo sploh še kakor v pozitivno spremenil. Hvala.